Lahka gospodarska vozila Renault imajo dovolj prostora za vsako družinsko poslovno zgodbo. Živjo, moje ime je Matej Markovič in sem ustanovitelj MMino. Ukvarjamo se z delavo inox ograj in manjših inox na streško. Ko pogledate na spletni strani www.mm-inox.si ali na Facebook strani Matej Markovič ST. Pot do uspeha podjetja je lažja z zanesljivimi in predanimi člani, kot so lahka gospodarska vozila Renault. Povabite jih v svojo družino.